Pozdravljeni. Po vremensko zanimivem prvem ter drugem prostem treningu velike nagrade Velike Britanije je na vrsto prišel prispevek pred kvalifikacijami. Tudi tokrat si bomo, kot običajno, najprej ogledali tehnične novosti ter zanimivosti, nato v drugem delu bomo pa nekako skušali razumeti razmerje sil pred prihajajočimi kvalifikacijami. In najprej v tem pregledu si oglejmo tisto, kar so ekipe pripravile prav za veliko nagrado Velike Britanije. Pri ekipi McLaren in njihovem MCL38 lahko vidimo kar nekaj sprememb na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju, ter tam na samem pokrovu pogonskega sklopa so drugače izoblikovali škrge. Pri tovarniški ekipi Mercedes in njihovem dvojni V15 lahko vidimo, da spredaj so spremenili obliko pomožnih profilov, in seveda tudi na zadnjem aerodinamičnem stabilizatorju prav tako rahle spremembe na tistem pomožnem aerodinamičnem delu. Na sprednjih zavornih košarah so spremenili površino vstopnika, kar se tiče zraka za hlajenje. In to je v glavnem vse tisto, kar so spremenili razen malenkosti pri zadnjem upetju. Pri Red Bullu seveda zopet manjši popravki na RB20. Namreč popravili so obliko profila roba samega dna, so rahlo spremenili obliko, ampak nič kaj takega, da bi morda spremenilo tisto generalno obliko samega bolida. Pri Aston Martinu so popolnoma spremenili prednji aerodinamični stabilizator. Pri ekipi Racing Bulls so prijavili, da bodo lahko na varnostnem loku halo odstranili tisti manjši profil, ki smo ga že navajeni na tem delu. Pri ekipi Sauber vidimo lahko drugačne vstopnike Venturijevih cevi tam na začetku samega dna. In ne smemo mimo ekipe Haas, ki je roko na srce tu v Silverstonu pokazala kar nekaj. Seveda zopet spremembe na samem dnu pri vstopnikih Venturijevih cevi, ampak najbolj očitne so tiste spremembe pri bočnih hladilnih režah, ki so kar naenkrat začele spominjati naprimer na tisto, kar smo videli na Ferrariju. Seveda ekipa Haas uporablja ekipo inženirjev, ki je bazirana v Maranelu, imajo skupni vetrovnik, zato to sploh ni tako presenetljivo. A seveda tu imamo še dve zanimivosti. Prva je fotografija vertikalne reže na samem boku Red Bulla RB20. Ker vidimo, da ni tako pravokotna in da ima vsaj na pričujoči fotografiji kar veliko špranjo, ki lahko generira, če ne drugega, zračni umpor. Ampak verjamem, da lahko vsi deli niso bili priviti do konca. In druga zanimivost. Pri skuderiji Ferrari so primerjali tisto aerodinamično konfiguracijo, ki smo jo videli debitirati na progi v Imoli in jo primerjali z onim, kar smo lahko videli v Barceloni. A če tu vidimo starejšo varianto pri Saincu in novejšo pri samem Leclerju, lahko kaj hitro ugotovimo, da v tistih hitrih ovinkih ni prišlo do bistvenih sprememb, kar se tiče odbijanja. In moja pripomba, namreč, če od Barcelone do Silverstona
nekako ne razumeš razvojno smer določenih sprememb, je ekipa v rahli krizi. A sedaj pustimo to pri strani in poglejmo vse, kaj so pokazali prvi in predvsem drugi prosti trening. Na prvem prostem treningu je bilo prisotnih kar nekaj novincev in testnih voznikov. Zato bi lahko dejali, da rezultati niso toliko relevantni. Še posebej, ker je Yuki Tsunoda povzročil takoj na začetku rdečo zastavo, kar je skrajšalo efektivni čas prvega prostega treninga. A treba je opozoriti na dve točki. Prvič, McLaren je bil pri vrhu in drugič, Hulkenberg ni bil tam zadaj, kjer smo ga običajno vajeni. Če pogledamo drugi prosti trening, vidimo oba McLarena na vrhu. Vidimo, da je Perez bistveno više kot ponavadi, ampak zopet je Nico Hülkenberg tisti, ki je presenetil mnoge izmed preostalih. In tu bi lahko prišli do določenih zaključkov, ki so zanimivi. Pri McLarenu si želijo na dirki za veliko nagrado Velike Britanije seveda zmagati. In po formi, ki so jo pokazali na prejšnjih dirkah, so blizu lahko tega rezultata. Pri samem Red Bullu, kot da bi se hoteli malce skrivati, dirka v Silverstonu je v resnici tudi njihova domača dirka. Hülkenberg s svojim bolidom ekipe Haas je verjetno pokazal nekaj, kar marsikdo izmed nas ni pričakoval. Namreč ekipa, ki nima takšnih finančnih sposobnosti, je bila sposobna priti tja med prve in upam, da se bo ta rezultat ponovil tudi na kvalifikacijah. Videli smo Ferrari, ki ne na prvem in še posebej ne na drugem prostem treningu, ni bil tako konkurenčen, kot bi si lahko želeli mi navdušenci in predvsem navijači skuderije. In to nam kaže, da projekt SF pomišljaj 24 Evo še zdaleč ni tako dober, kot so govorili razni analitiki. Kaj pa tovarniška ekipa Mercedes z svojim dvojni V15? Podobno kot Ferrari. Lahko bi rekli, da tu so bili na enaki ravni približno tam tretja oziroma četrta sila štartnega razporeda. Tako da na prihajajočih kvalifikacijah, kjer bi vreme v soboto moralo biti bistveno boljše kot to, ki smo ga spremljali v petek, bi lahko pričakovali celo prvo vrsto, da bi jo zasedli pri McLarenu, tako s Piastrijem kot z Norrisom, ki seveda tu v Veliki Britaniji pričakuje rezultat. Ampak rad bi vam pokazal še nekaj. Najboljše sektorje, kjer vidimo, da vseh treh prednjači Max Verstappen le sestavi v nit istega popolnega kroga. Zato Red Bulla tudi tu ne moremo kar tako odpisati. Čeprav po svoje je razvidno, da njihova prednost še zdaleč ni taka kot v prejšnjih sezonah. A menim, da za ta prispevek pred kvalifikacijami smo dobili dovolj informacij. V tistem zadnjem briefingu, ko bomo imeli že neke konkretne rezultate, bomo lahko pa šli malce globlje, bolj podrobno v tisto, kar nas čaka na nedeljski dirki. A za danes bo to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.